bo on rekel. Dobar dan, gospodje, kaj danes pričakujete? Se bo sojenje začelo? Jaz sem že zadnjič povedal, kaj pričakujem in še vedno to pričakujem. Da bi mi končno povedal, če se sem okolil. Vi še vedno ne veste, zakaj ste tukaj nasprišli? Res ne vem. Gospod Črnkovič, kaj vaško? Ne bo ga morate prvo o meni pisati, potem bom pa z vami se spet pogovarjal, jaz se pa ne bom vedel. Ampak zapravo vas je... Sem vam zdaj povedal, ste samo v slabo obrni. Ampak... Ne bo ga o meni najdete. Zapravo vas je tožni predlog uložen. No, super da je. Lepo mi je bilo. Jaz očekujem, da bo slovensko pravosodje vzpostavilo zakonite in ustavne pogoje za pošteno sojenje. In očekujem, da bo potem tožilec umaknil absurdno obtožnico proti meni. Te obtožnici namreč kot obremenilna stvar zoper mene. Med drugim piše tudi to, da se jaz sploh nisem hotel sestati s predstavniki Patrije in lobistov. In se mi to očita kot nekaj slabega, kot nekaj dokaz proti meni, kar je zelo podobno, kot je trdilo vojaško sodišče v 23 letih, ko se trdilo, da sem jaz se zavedal, da želim pisati slab članek in da ga zato nisem napisal, da sem vseeno obsojen. No, pričakujem tudi, da če bo v nasprotnem primeru sodišče in tožilstvo trajalo na teh standardih, se pravi, da je lahko nekdo obtožen zaradi nečesa, kar ne bi storil neugotovljenega dne na neugotovljenem kraju in na neugotovljen način, da bo tožilstvo tudi nemudoma sprožilo kazenski postopek zoper predsednika vlade gospoda Pahorja. Ta se je namreč nedavno na ugotovljenem kraju, na ugotovljen način, in ugotovljenega dne se stal z libijskim diktatorjem Gadafijem, zato da bi od njega pridobil za gospoda Jankovića materialne koristi, zase pa politične koristi, pa nobene preiskave. Kako komentirate objavo dokumentov, ki dokazuje, da se je Matvej Berglund voda in resnica Patrij zmotil in da črka J, ki naj bi potrebovala pokojnino, niste vi, ampak Bartol Jerković? Zanimivo je, da tisti, ki da so res ta čas razpolagali tudi s temi dokumenti, ki so zdaj vsaj delovno tudi veselno in spisek, vendar so jih zamolčali, posebej mladino, zato da bi lažje manipulirali. Dejstvo je, da iz sodnega spisa izhaja ne samo iz teh dokumentov, ki so bili objavljeni, ampak tudi iz številnih drugih, da so se ti lobiste, ki so želeli zase pridobiti čim večje provizije, napihovali, koga vse poznajo in na tem izkazali tudi izjemno nepoznavanje tega, kdo je to v Sloveniji. Niso rekli leta 2005, niti kdo je aktualni predsednik vlade, kdo je predsednik največje vladne stranke, kdo je tajni, kdo je bil taj minister. Vendar tega niso vedeli tudi Finci, ko so to zelo lahko to prodajali. In žalostno je, da je slovensko tožilstvo in njihova izpostava v mladini. Iz tega sodnega spisa zelo samo tisto, s čemer so lahko manipulirali, ne so pa predstavljali celotne resnice. Zdaj ta prihaja na dan in tožilec ne bo imel druge, ko bo umaknil tožnico. Kako pa najbolj? Mordak. Hvala lepa. Mordak. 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 Mordak.